Lahko noč. Iz ljubljanskega studia 136, to so Vesti na vesti. Včeraj sta se v Zagrebu sestala slovenski premijer Borut Pahor in hrvaška premijerka Jadranka Kosor. Po sestanku je premijer Pahor poudaril, da sta tako vstop Hrvaške v Evropsko unijo kot rešitev mejnega vprašanja v interesu obeh držav in dodal, da se državi nahajata v prelomnem trenutku, po katerem se bo pokazalo, ali bosta državi sosednji in prijateljski, ali bosta poudarjali tisto, kar ju ločuje. Vstop Hrvaške v Evropsko unijo je tudi v interesu Slovenije in rešitev mejnega vprašanja je tudi v interesu Hrvaške. Ta interes je vzajemen, omogoča odpiranje povsem novega poglavja v odnosih med državama in tukaj sva s predsednico Kosorjevo odločna, da ne glede na popularnost takih najnih odločitev, in moram povedati tukaj, da se jih drživa kot pijanec plota, kar je dogovorjenega. To se mi zdi zelo pomembno zato, da se utrdi zaupanje med državama in tudi med nami osebno, da bova storila vse, kar misliva, da je dobro za blaginjo in varnost torej držav in narod. Zdaj smo v prelomnem trenutku. Mi se sada nalazimo u jednom prelomnom trenutku. Ali bosta obe politiki, Hrvaška in Slovenska, obe državi in oba naroda, videla predvsem vzajemne interese, ali pa bosta še naprej poudarila predvsem tisto, kar je med njima različnega. V prvem primeru bomo zgradili prijateljstvo, stabilnost, mir in blaginjo, v drugem se bomo zapletli v medsebojne konflikte, v nestabilnost in pravzaprav naše otroke in otroke naših otrok v bistvu postavili pred manj perspektivno prihodnosti kot se je zaslužilo. Kosorjevi se poleg reševanja odprtih vprašanj med državama zdi pomembno tudi gospodarsko sodelovanje Slovenije in Hrvaške. Izpostavila pa je tudi povečan obisk slovenskih turistov po prvem srečanju s Pahorjem. Rekla sam malo prije, reći ću evo i vama, da je osjetno u Hrvatskoj povećan broj dolazaka slovenskih turista nakon susreta premijera Pahora i mene u Trakošćanu. Sem že povedala, ampak še sedaj moram poudariti, da je po najnem srečanju med gospodom Pahorjem in mano se je zvečalo število obiskov slovenskih turistov na Hrvaškem. To je, mislim, iznimno dobar primjer koji govori u prilog teze da su odnosi na ovoj političkoj razini iznimno važni za gospodarske odnose, za stvaranje okvira za suradnju na gospodarskom području između dvije susjedne zemlje, prijateljske zemlje kao što su Hrvatska i Slovenija. To je izjemno dober primer, kako politično sodelovanje med dvema državama lahko vpliva na druge velike sodelovanja in tako se je zgodilo tudi. V duhu medsebojnega sodelovanja se je odvijal tudi Hrvaško-slovenski biznis forum v Zagrebu. Za sproščenost je poskrbela že moderatorka foruma, podpredsednica Hrvaške gospodarske zbornice Dunja Konjevodi. Kaj pa govoriš? Njo Kobila vodi! Popravek Dunja Konjevod, ki je sprva premijeja Pahorja predstavila kot hrvaškega premijeja, nato pa ga je še preimenovala v Borisa. Poštovane dame i gospodo, dopustite mi da vas sve srdačno pozdravim u ime organizatora Gospodarske zbornice Hrvatske i Hrvatske gospodarske komore. Danas imamo izuzetnu čast da su na našem gospodarskom forumu Hrvatska Slovenija prisutni predsjednik Vlade Republike Hrvatske gospodin Pahor. Očitno se nam obeta priključitev Hrvaške Sloveniji pod premijejskim stolčkom ne samo več našega zamejskega pisatelja Borisa Pahorja. Tudi Pahorjev govor se je začel sproščeno, poudaril pa je, da sta s Kosorjevo zgradila most, ki obeta sožitje med državama. Pa, a niso že dost nasipov zgradili čez Kolpo? Zdaj pa še kar ene mostove neki. Hrvati gremo v pravi smeri, ne razpravljujemo
ne brez težav. In kot bom kasneje povedal, se treba zavedati, kje so glavne pasti in kje so možnosti, da se temu dobro izogibamo. V obojestranski korist. V domačih logih pa smo se s tajnikom pastoralne službe Tadejem Stegujem pogovarjali o novem predlogu družinskega zakonika. Stegu je v pogovoru izpostavil temeljne vrednote tradicionalne družine in poudaril, da bi bile s sprejetjem zakonika le-te ogrožene. Če mene vprašaš, je to čista fovšija. Ogrozil bi za moje pojme na ta način, da družina, kot sem rekel v začetku, ni karkoli. Ne trdim, da ne obstajajo drugačne in druge skupnosti, ampak ne moremo jih klicati družina. Mi smo trdno prepričani v to, da ni vsaka stvar družina. Zdaj, koncu bi se dalo tudi nekatere pobude in predloge, ki so v tem predlogu zakonika pripeljali do absurda. Kdo pravi, da potem, ne vem, nima kakršnakoli druga skupnost možnosti posvojitve otrok, zakaj ne? Mislim, kje je potem ta meja, če rečemo, da je družina pravzaprav karkoli? Zato se mi s tem ne moremo strinjati nikakor. Kako bi pa potem uredili te pravice, po vašem? Mislim, imate kakšen predlog? Ne, poglejte, mi smo tudi to srečanje, ki smo ga včeraj pripravili kot civilna pobuda. Mi smo civilna družba, smo družine z otroki, brez otrok in tako naprej, ampak mi nismo strokovnjaki za pravno področje. Smo pa prepričani, da zakonodajalec ima vse možnosti, da to področje uredi na drugačen način. Da se ne spušča v redefinicijo pojma družine, ker je to slabo za slovenski narod. In smo prepričani in zato apeliramo na vlado, na zakonodajalca, da te stvari rešuje v dobro preživetja slovenskega naroda. Vemo, kakšna je nataliteta slovenskega naroda, vemo, katera je tista družina, ki nas je do zdaj ohranila in nas bo tudi naprej, ali pa ne. O programu Ekošol komentar dneva Nada Pavšer. Program Ekošol v Sloveniji je v zadnjih letih prerasel vsa naša pričakovanja, ker se je razvil v največji vzgojno-izobraževalni program, ki že 13 let sistematično vzgaja in ozavešča našo mladino in preko lokalnih skupnosti tudi druge prebivalce Slovenije o skrbi za varovanje okolja, narave, za boljše medsebojne odnose in s tem predvsem pri mladi generaciji krepi zavedanje, da mora prav vsak izmed nas nekaj storiti za bolj čisto okolje. Trenutno poteka v 560 šolah, vrtcih in domovih za obšolske dejavnosti. Ekošola resnično postaja šola prihodnosti in vse pomembnejši oblikovalec prihodnjega razvoja Slovenije. Zato pozivam Ministrstvo za okolje in prostor in Ministrstvo za šolstvo in šport, da se čim prej uredi sistem sofinanciranja Ekošol, ker je le-ta po 13 letih delovanja še vedno vezan zgolj na pristojbino šol in pri posameznih projektih na pomoč družbeno odgovornih podjetij, kot na primer Mercator, Telekom, Toyota Motors, Europe in podobno. Pristojbina šol bi morala biti le simbolična, kot je to v večini držav izmed 47, kjer poteka program Ekošol. Še posebno letos, ker smo pristojbino morali celo povečati zaradi dodatnih mednarodnih kriterijev spremljanja, je med šolami veliko upravičenega negodovanja in tudi kar nekaj izstopov iz programa. Mislim, da si tega v tem času ne želimo, zato je nujno skupaj s pristojnimi ministrstvi resnično poiskati rešitev. Gre za manj kot 1/3 letne bruto plače enega izmed slovenskih direktorjev. Da bo ta program, ki mu lahko resnično rečemo, da je zgodba o uspehu, v prihodnje deloval še bolj učinkovito in korist nam vsem. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. V petek se je na mestu žensk predstavila Regina Jose Galindo, mednarodno uveljavljena umetnica, ki v svojem delu večinoma izhaja iz telesa, kot se to opisuje v politične, družbene in ekonomske razmere. Posebej pa komentira razmere v Gvatemali ter Južni Ameriki. V delu strije narejenem posebej za mesto žensk naj bi jo moški dolgo časa vlekel po tleh, na tleh pa naj bi ostali sledovi njenih nohtov, ko se temu upira.
Upam, da mi je imela umetne in je kar meni začel vod. V okviru Bienala slovenske neodvisne ilustracije, ki je svoja vrata odprl minuli teden, pa nas preglejte dveh zanimivih razstav. V sredo bo Milan Erič svoje risbe predstavil v Kolorad teatru. Gregor Žakelj pa bo v četrtek v Fetiš baru v spremstvu kolektiva RDY DJs predstavil Misused. In še vreme. Če radi veste, kdaj preneha deževati, navrtajte luknjo v streho. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile Vesti na vesti.